V zadnjih letih se veliko govori o pomembnosti čebel. Te so namreč zelo koristne tako za ljudi kot tudi ekosistem. Da bi izvedeli kaj več, smo obiskali eno od čebelarskih kmetij na Štajerskem. Pripeljali smo se v Strmco, le nekaj minut stran od Laškega. Sem se je priselila tudi gospa Darja, ki je prevzela tole čudovito čebelarsko kmetijo Šolar. Danes je tukaj srečna, zadovoljna, predvsem pa dela s srcem. Gospa Darja je prevzela kmetijo, ki ima že 36-letno tradicijo od tasta in tašče. Ravno tu, kjer se mi zdaj nahajamo, je moj tast pred 36 leti postavil prve panje in mu je to nekako skozi to čebelarstvo bilo njegov hobi, tako da je vzporedno službo se ukvarjal tudi s čebelicami. Zdaj, ko je pa pač prišel v pokoj, je pa tudi v meni prerasla ta želja, da sem opustila službo in prevzela to čebelarstvo. Ga nadgradila in zdaj to pot uspešno pelje naprej. Leta 2016 je kandidirala na razpisu za evropska sredstva in konec leta dobila pozitivni odgovor. Na to si je postavila za posel pomembne cilje, mejnike. Prvi moj menik je bil vzpostavitev dvostavnega knjigovodstva, potem drugi cilj drugi menik samozaposlitev in pa tretji menik, da postanem tudi aktiven kmet, kar pomeni, da moram imeti več kot hektar zemlje v obdelavi. Ko je te cilje izpolnila, je dobila 70% nepovratnih evropskih sredstev. To je 31.500 evrov. Zdaj moram pa v 3 letih realizirati še ostale cilje, za katera bom namenila ta sredstva, tako da bom v letu 2020 dobila še preostane teh 30%. Za nadaljevanje tradicije je ta evropska finančna pomoč dobrodošla. Ljudem moraš pokazati, da ti je mar in nenehno posodabljati opremo. Tako so izdelki bolj kakovostni in ljudje se radi vračajo, pravi srčna Darja Šolar. Teh 70% prejetih v letu 2017 sem namenila predvsem povečanju pridelavi medu. Prevzela sem 3 čebelnjake, tako da danes jih imamo 7, se pravi, smo še 3 čebelnjake na novo postavili in pa 1 prevozno enoto. Potem sredstva sem namenila tudi izobraževanju. Hodijo nas obiskovati turisti in sem se izpopolnila tudi v angleščini. Potem računalništvo in pa doizobrazila sem se tudi za preizkuševalca medu. Potem sem namenila ta denar novi točilnici in pa posodobitev opreme. Razvijajo tudi apiturizem, ki je priložnost osveščanja širše javnosti o pomenu ohranjanja okolja, čebel kulturne dediščine. Pred čebelnjakom imamo nasajene medovite rastline. Z njimi pa želimo obiskovalce, ki obiščejo našo čebelarsko kmetijo, ozavestiti, da naj sadijo medovite rastline na svoje vrtove, ker bojo s tem pripomogli čebelicam, da bojo imele dovolj hrane v naravi. Tukaj se lahko s pomočjo čebelic tudi sprostite. To je pa naš 3. prostor v čebelnjaku na domačem dvorišču, kjer je namenjen posamezniku, da dejansko preusmeri svoje misli, se sprosti, leži ali sedi tiho v panjih, posluša in gleda izletavanje čebelic, kako izletavajo, se vračajo v panj. To sprošča in ti da nove energije. Sem v bistvu ugotovila, da čebelce, ki prinesejo te čebelje pridelke v panj, si lahko človek z njimi zelo dobro vzpostavi dobro počutje. Pomembne so za naravo, vsaka četrta žlica je odvisna od čebelic. Evropa je podprla zgodbo, ki vpliva na človeštvo, ki je pomembna za vse nas in ki nam omogoča, da živimo življenje bolj kvalitetno. Objavo vsebin je podprl Evropski parlament. Evropski parlament ni bil vključen v pripravo vsebin in ne odgovarja za predstavljene informacije in stališča.